Tako, zdaj bomo pač letos sprejeli dva častna člana. To sta gospoda, ki ni treba nekaj na široko govoriti, bo pa vseeno smo rekli, da bo lepo od tega, pa bo pač tudi Franci nekaj povedal. Imamo pa tudi ene male zahvale, ki smo pač rekli, da praznih rok ne moremo priti. Tako da bi zdaj besedo dal Franciju Smrekarju, ustanovitelju, soustanovitelju našega društva in da on pove malo več za ta gospoda. Hvala, gospod predsednik. V veliko zadovoljstvo mi je, da danes med nami pozdravim dva gospoda. Viju oba zagotovo poznata velikana narodno-zabavne glasbe, ki sta se kot mnogi drugi z zlatimi črkami zapisala o zgodovino narodno-zabavne glasbe. Kot je predsednik že omenil, tu sta gospod Vinko Šimek, ni treba, da ga predstavljam. Zagotovo poznate kar nekaj njegovih skladb, ogromno jih je napisal, tudi zelo veliko v nemškem jeziku. Pa kdo ne pozna njegove, ti se znane, ko to ti štaje zdravo pade. Naša oma od Nuše Derenda, Moj Maribor, Poštar in še mnoge druge. In pa seveda gospod Čegovc, naj omenim samo par skladb. Danes smo eno njegovo legendarno, ki je bila višja stoletja, peli pri njih doma z naslovom Kam le čas prši. Napisal je tudi skladbo Mala solzica in mnogi tega ne veste, da se je ta Mala solzica dogodila tukaj v tej gostilni. Namreč Dularjevi imajo 3 hčerke in ena po imenu Lea, ki je danes poročena v Avstriji, 3 pred porodom, zato ni mogla priti, da nas bi pozdravila. In ker se je vedno jokala, ji je Franc posvetil tako lepo pesem z naslovom Mala solzica. Franc je posvetil tudi svoj čudoviti zlati ženi odlično pesem z naslovom Pisala sem pismo, ki ga je pred davnimi leti, skoraj 45 leti, Hermina tako lepo zapela. Pa so še druge skladbe, tako da jih ne bi vse skupaj omenjal. Zato mislim, da si zaslužite oba, da se jima izroči zlata listina častnega članstva našega društva. In prosim, če to stori gospod predsednik, gospodu Vinko Šimek, vidite, jaz zelo slabo. Kaj se bolj vodi? Zelo naši tudi povedamo, da mi tudi prišli do takšnih lepih pa velikih stvari na področju glasbe. Zagotovo, najlepša hvala. Prišli bomo pa pogledati, kam boš obesil to. Jaz seveda moram povedati, da vedno na prireditvi rad rečem, da nocoj vas bomo nekako razvajali z najlepšo govorico sveta, z glasbo. Ampak seveda te najlepše govorice sveta ne bi bilo, če bi bila samo glasba in ne seveda tudi besedil. Zato gre to razvajanje seveda pravzaprav prid vsem vam, ki ste danes tukajle, vsem tistim, ki znate skratka lepe besede zlit potem na papir in verjamem, ko je delo dokončano, vam je lepo pri srcu. Jaz sem vesel in seveda počaščen, da ste me spomnili. No ja, zdaj že sem dovolj star, ne? In to je 26. leto, ne? Ja, no in ob tem mi je prišlo na misel leto 26, je zelo zanimivo. Takrat se je rodila angleška kraljica, 1926. se je rodila tudi Marilyn Monroe. In na 26. skratka obletnici Društva pesnikov slovenske glasbe sem jaz postal častni član, jaz pa sem preživ. Hvala vam in verjamem, da bom seveda še kaj napisal, nekaj takega, kar norega, tako kot je tisti Toti Štajer zdravo pade, ker sem Alfija naredil slavnega in potem še Moj Maribor z Edwin Fliserjem, ker je pa seveda tudi nekaj, pa tudi s pesmerom sva skupaj pela, do takrat ga nič ni poznal. Vse to v mojem stilu. Hvala vam, hvala lepa. Lepše, za njega.
jaz ne bom tako dolgo govoriti, kot je on. A je imel kaj napisano. Tiho bodi. Bom rekel, hvala lepa, da ste se na mene spomnili, da sem le rekel naredil, sam naredil, a sem naredil kaj, ne. Žena, da bi prospravil, da sem rekel naredil. A si res? In hvala lepa za tole, ko se reče to, Priznanje, zlato Časna istina. Ja, častnega člana liste. Ja. počastne. kaj da rečem, ne znam tako govoriti, kot pa on. Naprej bom še delal, samo da bo zdravje, zdaj bi pa raba malo kisava, da bi šprica naredil. Upam, da bo naše mesto odvijek. Na vidno mesto na... Tako dajte se ovo. Tako, slika. Evo na. Zdaj se pa slika Amerika. Mislim, da tudi jaz nisem take čestiša imel. Slika takih oseb. A jaz mislim, da niste na naš dubo. Pardon, še enkrat. Jaz ne vem, ko vidim, ko tam stopi, se zmeraj nekaj zapali, pa ne vem zakaj. Še tri fotografe manjka. Evo, še tam ne. Zdaj se pa bolj obrniti na sebe.